Ne, mislim, nikakor ne gre za prevlado enega muzeja. Čeprav najbolj logična stvar v tem trenutku je bila seveda priključitev muzeja novejše zgodovine k pokrajinskemu muzeju, katero vse zadnje iz tega muzeja je tudi šel. Mi zdaj lahko delamo, ko pregledujemo stare arhive, ki jih potem del dokumentacije dajemo v zgodovinski arhiv Celje, ugotavljamo, da imamo mnogo stvari, ki nekoč niso bile narejene, recimo od nabavnih listin za muzealje tega muzeja. V bistvu na nek način bi vrnili stanje, kakršno je bilo pred letom 1964, kar seveda mogoče deluje, ne bi bilo najbolj pametno, kajti, kot sem že prej to omenil, tudi muzej novejše zgodovine je v tem času ustvaril svoje dobro ime, ima nekatere dobre blagovne znamke. V pametni politiki se seveda vse te prednosti, vse te stvari se lahko so kot prednosti. Ena velika prednost, ki pa imam, ki mogoče ni povezana z racionalizacijo, močen muzej, je sposoben tudi velikih projektov se. Mi smo zdaj v zadnjem času pokazali, da smo kot pokrajinski muzej Celje sposoben celo vrsto stvari narediti in sem prepričan, da bi jih tudi združeni muzej lahko. Glejte, če tisti, ki bolje pozna zgodovino obeh muzejev, bo lahko ugotovil, da se je v zadnjih šestih, sedmih letih se je marsikaj spremenilo. Tako po velikosti, tako po pomenu, kajti če bi mogoče v enem trenutku muzej novejše zgodovine bi lahko rekel delo bistveno pomembnejše projekte, bolj odmevne, pa v zadnjem času pokrajinski muzej prednjači na tem področju in je tudi tako v laični javnosti, na vse zadnje pa tudi v strokovni javnosti, ki je prepoznala naše delo predvsem na obnovi Knežjega dvora, za kar so nam podelili tudi Valvazorjevo nagrado.